Zdaj sem že mnogo starejši kot ti takrat, ko si me rodila. In prebral sem mnogo več knjig kot ti. Ampak knjige, veš, ne pomagajo mnogo. Ko odvežem kravato in slečem srajco, sem še zmeraj bel, droban in ranljiv. Prišel sem iz tebe. Čudno, kaj ne? Kaj si misliš, ko me gledaš zjutraj pri britju? Tvoj dojenček sem bil in tvoj deček, tvoj fant. Zdaj sem mož in nisem več tvoj. Ampak kadar me stisne za vrat, kadar me zadrgne, kadar pade name tisti sivi, pošastni, brezup, takrat še zmeraj pomislim na tvojo roko, ki mi gre skozi lase.